Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Filemon in Bavkida. V starih časih si je Zevs večkrat privzel podobo zemljana in šel z Olimpa med ljudi, da bi jih preizkusil, ali so dobri ali hudobni. Na nekem takem popotovanju ga je spremljal Hermes, božji sel. Božji par se je med potjo ustavil v bogati dolini. Na pobočjih so sijali beli dvori in se širila bogata posestva. S pašnikov je odmevalo mukanje in meketanje rejenih čred. Sonce je že zahajalo za bregove, zato je Hermes rekel: "Kaj, ko bi prenočila v tej prijazni dolini? Šel bom do kakšne hiše in povprašal za prenočišče." Zevs je prikimal in Hermes je šel k največjemu dvorcu. Takoj se je vrnil. "Pognali so me," se je pritoževal Zevsu, "za potepuhe, da nimajo prenočišča." "Lepo, idi kam drugam," je mirno rekel Zevs. "Bogatih domov je tukaj dosti. Mogoče se bodo kje druge usmilili utrujenih popotnikov." Hermes je šel drugam, in spet ni imel sreče. Ko mu je povedal, kaj bi rad, že so ga pognali z dvorišča in še pse so nahujskali nanj. Ponekod niti vrat niso odprli. V vsej vasi Hermes ni našel hiše, kjer bi jo vzeli pod streho. Vrnil se je k Zevsu in mu pripovedoval, kako je opravil. "Vladar bogov, tu žive sami hudobni ljudje. Nočejo se usmiliti popotnikov in ne poznajo gostoljubja. Povsod so me odgnali in se zaklenili pred menoj." "Pa si bil zares povsod?" se je smejal Zevs. "Povsod," je rekel Hermes. "Samo v tistile razpadajoči bajtici pod gozdom ne. Pokrita je le slamo in trsjem. Tam so gotovo največji reveži v vasi. Tem vendar ne bom šel, to bi bilo odveč." "Le pojdi," je rekel Zevs. "Pojdi in povprašaj za prenočišče." V bajti sta živela starčka, Filemon in Bavkida. Od mladosti sta živela v slogi in ljubezni in takšna sta bila tudi v starosti. Filemon je bil na dvorišču. Lomil je staro suho dračje in ga vezal v butarice. Ko mu je Hermes povedal, da s tovarišem iščete prenočišče, je rekel: "Kar imava, vama rada dava, le da nimava dosti, ker sva revna. Ne vem, če vama bo všeč pri naju." Hermes se je starčku zahvalil in šel po Zevsa. Morala sta se skloniti, da sta skozi nizka vrata lahko stopila v bajtico. Filemon ju je prisrčno pozdravil in ima takoj skrbno pripravil sedeža. Starka Bavkida je čez klopi pogrnila čisto platno in spet pohitela k ognišču. Slabotno starčevsko sapo je razpihala tleči ogenj in postavila nad plamen kotliček z vodo. Filemon je medtem natrgal v vrtu zelenjavo in jo prinesel ženi. Z črnega trama pod stropom je snel kos prekajenega mesa in Bavkida je pripravila večerjo. Miza je bila vegasta in se je majala, ker je imela eno nogo krajšo. Filemon jo je podložil s črepinjo. Potem je k mizi primaknil preprost blazinjak. Pokril ga je s poročnim ogrinjalom in povabil gosta k večerji. Z dišečo meto je Bavkida obrisala mizo in pred popotnikoma se je pokadila hrana iz lončenih skledic. Zadišala sta prekajeno meso in zelenjava. Zardele so redkvice in zarumenel je sir. Tudi jajca, skuhana v pepelu, in solato iz cikorje je prinesla skrbna gospodinja. Filemon je med jedjo zabaval popotnika s pripovedovanjem in zraven ves čas razmišljal, kaj še bi jima lahko ponudil.
Za trenutek je izginil iz izbe in se vrnil z jabolki, orehi in vinskimi grozdi, ki so zoreli ob bajti. Na sredo mize je položil še košek s figami in sladek sad čebeljega medu. Zeus in Hermes sta z užitkom jedla in se smehljala dobrosrčnima starcema. Filemon je v snažnem, lončenem mešalniku mešal vino z vodo in nalival pijačo v lesene bukove čaše. Ni tako, se je opravičeval, kot v mestih in na dvorih. Ne upravičuj se, Filemon, je rekel Zeus, vino je sladko, če je gostitelj ljubezniv. Filemon je nalil v bukove čaše še drugič in tretjič, odlival je vino iz vrča v mešalnik in se čudil. V vrču ni zmanjkalo vina. Poklical je ženo, naj pogleda ta čudež. Bogova sta obiskala najino bajtico, je prestrašena dahnila Bavkida. Filemon in Bavkida sta se priklonila odličnima gostoma in ju prosila milosti. Bogova, odpustita nama skromno pogostitev, sta šepetala z drhtečimi ustnicami. Pohitela sta na dvorišče, kjer je tekala njuna edina goska. Hotela sta jo ujeti in speči bogovam. Toda goska je slutila, kaj jo čaka in je letela pred njima iz enega kota v drugega, dokler ni upehanima starčkoma zbežala skozi odprta vrata v izbo, naravnost bogovama, da bi pri njiju iskala rešitve. Zeus je dvignil roko in zadržal Filemona, da ni ubil goske. Bogova sva, je rekel. Spustila sva se na zemljo in nihče na jo ni sprejel pod streho. Vidva, Filemon in Bavkida, pa sta njo povabila in pogostila. Zdaj pa pustita vse in stopita z nama na hrib. Filemon in Bavkida sta sledila bogovoma in šepetala po goličavah za njima do pobočja nad dolino. Velik kos poti so prehodili po kamniti stezi, preden so se ustavili in se ozrli po dolini. Travnata pobočja, dvorci in poslopja so izginili pod vodo in veter je gnal valove k bregovom novega jezera. Iz močvirja na plitvinah je poganjalo gosto ločje in obkrožalo nemirno svetlo-zeleno jezersko gladino. Jezero je molčalo o človeških bivališčih, ki jih je pogoltnilo. Starčkoma so se napolnile oči solzami. Spomnila sta se na svoje znance. Vsa dolina je bila prekrita z valovi, le njuna bajta je stala na bregu jezera kot kakšna ribiška koča. Starčka sta ganjena gledala slamnato streho in znane zidove. Nenadoma pa se je streha razprla kot cvetni kelih. Iz nje so zrasli vitki marmornati stolpi in se dvigali višje in višje. Les se je spremenil v gladek kamen in slamnata streha je zableščala v zlatu. Namesto malih lesenih duri so v somraku zažarela kovana okrašena vrata in pred njimi se je dvignilo iz zemlje belo stopnišče, kot bi iz trave privrel spenjen plamen in okamenil. Namesto sirotne bajtice se je ob jezeru dvigal veličasten tempelj. Pravični Filomen in pravična Bavkida je Zeus nagovoril stara zakonca. Rad bi vama za vajeno dobroto in gostoljubje izpolnil kakršnokoli željo. Zaželite si, kar hočete. Filemonu in Bavkidi se ni bilo treba dogovarjati. Razumela sta se tudi brez besed. Bogova, je rekel Filemon, dovolite nam, da postaneva varuha in služabnika tega lepega templja in storite, da bova, ko se bo izpolnil najin čas, umrla oba hkrati. Vse življenje sva složno živela in ostala zvesta drug drugemu. Naj nikoli ne uzrem groba svoje žene
in ona naj ne pokopava mene. Bogova sta rada uslišala njeno željo. Filemon in Bavkida sta postala varuha templja in sta zanj skrbela, dokler ni prišel dan, ko sta se morala ločiti od življenja. Sedela sta pred templjem in se spominjala vsega, kar sta preživela. Tedaj zagleda Filemon, kako Bavkido obrašča listje. In Bavkida opazi, da se Filemon izgublja v megli zelenih lističev. Seže po njem z roko in roka se spremeni v drevesno vejo, poraslo z zelenim listjem. Filemon razpre dlan v naročju in njegovo telo se spremeni v drevesno deblo in njegovo naročje se razrašča v listnate veje. Z Bogom, je zaklical Filemon. Z Bogom, je rekla Bavkida. In tako se je Filemon spremenil v hrast, Bavkida pa v lipo. Še po smrti sta rasla drug ob drugem in kadar je zavel veter, sta se z vejami nežno dotikala drug drugega. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.